Uspešna priprava domačega organskega vrta temelji na pripravi tal, ki jo pripravimo z naravno organsko zemljo, ki vsebuje kokosova vlakna, in pa z popolnoma naravnim organskim gnojilom organski vrt, ki ga potrebujemo v bistveno manj kot klasičnih organskih gnojil. Organska zemlja je v obliki stisnjenega bloka, 5 kg zadošča kar za pripravo 70 litrov naravne organske zemlje. Blok enostavno položimo v samokolnico, vlijemo nekje 30 litrov vode, počakamo 15 minut. Voda je lahko tudi toplejša, potem se blok še hitreje raztopi in potem nastane popolnoma kompletna samokolnica naravne organske zemlje. Vmes seveda lahko potem, da raztapljanje pospešimo, lahko tudi malo premešamo in tako nastane potem ta zemlja. Zemlja je pripravljena, iz takšnega bloka 5 kg je nastalo 70 litrov popolnoma rahla zemlje. Ta zemlja je primerna sedaj za setev, za sajenje in seveda za rahljanje zemljišča. Zemljo enostavno posujemo po površini, tako da stresamo. S tem zelo dobro zrahljamo zemljišče, potem seveda malo pregrabimo. Organska zemlja je zelo rahla, zelo dobro zadržuje vlago, zato potrebuje kar 50% manj zalivanja. Tudi zelo pomembno je tudi v sušnem času na vrtu. Sama zemlja ne vsebuje nobenih agrokemikalij ali umetnih gnojil in je tudi seveda, kot ste že prej videli, zelo priročna za prenašanje. Lahko uporabimo na vsakem vrtu ob dodajanju k sadikam za boljše koreninjanje, ob setvi, sejančki in pa semena bistveno lažje klijejo v takšni zemlji. No seveda, samo zemlja, poleg zemlje je pa zelo pomembno tudi, da dodamo organsko gnojilo, to je pa za temeljno gnojenje vsakega vrta. To gnojilo lahko tudi premešamo ali na primer dodamo v zemlji, če pripravljamo na primer sejančke ali pa sadike, samo zemljo. Drugače pa potresemo po naši površini, ki pripravljamo vrt. To je enostavno tako, naredimo en korak, to je nekaj približno en kvadratni meter in eno do dve pesti dodamo na kvadratni meter. To je dovolj, zato ker tega gnojila uporabljamo petkrat manj kot klasičnega gnojila. To pa zato, ker to gnojilo vsebuje več elementov, vsebuje koristno mikorizo, to je ena posebna gliva, ki se poveže s koreninami in tvori zelo bogat koreninski splet, to je zelo dobro za različne plodovke, zelenjadnice. Prav tako vsebuje leonardit, to pa je naravni stimulator, ki začne delovati takoj, kar je prednost pri organskem gnojilu, ker organskem gnojilu se navadi bolj počasno. In s tem gnojilom organski vrt lahko enostavno nadomestimo vsako umetno gnojilo, ker ima podoben učinek, majhno porabo in ko ste videli v takih drobnih mikropeletah, ki se zelo hitro raztopijo. Skratka, 3 v enem, petkrat manjša poraba in je odlično tudi ne samo za pripravo vrta, tudi za sadovnjaka, ko dodajemo se pravi gnojilo k sadnemu drevju in pa seveda na zadnje ne smemo pozabiti tudi zelo dobro za kompostiranje, ker kompost je zelo pomemben v vsakem vrtu in na ta način lahko seveda pripravimo zdrav domač kompost. Eno kilo je dovolj za pripravo 200 litrov komposta, če imamo pa seveda večje količine, pa lahko uporabimo tudi večje 4-kilsko pakiranje, ki je kar za 100 kvadratnih metrov, običajne gnojila pa potrebujemo 20 kg. Zdaj je enostavno vse pripravljeno na ravno organski način. Dodali smo organsko zemljo, ki zelo dobro zadržuje vlago in hranila. Potem organsko gnojilo, vrt, organski vrt, ki ga potrebujemo v bistvu manj, kar petkrat manj. Pelete so zelo drobne in se bodo tudi zelo hitro raztopile. Seveda pa moramo vrt še prelopatati, tako da se zemlja in gnojilo dobro zmešata. Te bloke, ki smo jih uporabili, lahko tudi enostavno samo položimo tudi na vrt in v prvem dežju se bodo te bloki raztopili. So zelo higroskopični in nekje damo en blok te velikosti, 70-litrski blok, na 5 do 10 kvadratnih metrov. In tako so tla popolnoma rahla, dobro pripravljena in lahko pričakujemo zelo dober organski domač pridelek, tako za zelenjadnice kot tudi plodovke.